Lanski turistični obisk, merjen s pomočjo števila nočitev, znaša v občini Postojna 147 563 nočitev oziroma 14,6% več kot leto poprej. Če primerjamo lansko število nočitev z letom 2016, pa lahko ugotovimo za 40% več turističnega obiska, ko gre za število nočitev. Občino je lani obiskalo kar 101.066 gostov, od tega je kar 93,9% tujih. Lani so turisti prispevali 131.116 evrov v občinsko blagajno, kar je za 32,8% več kot lani oziroma kar 92% več, glede na leto 2016, so zabeležili na občini Postojna.